Dragi gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji Ad hoc. Na festivalu frankofonskega filma bo svojo premiero doživel tudi film Zbudi me Marka Šantiča, režiserja filma, ki je danes z mano. Gre za film, ki je pravzaprav drama o ksenofobiji, ki se odvija na Jesenicah. Videli smo ga lahko že na festivalu slovenskega filma, zdaj pa prihaja tudi v distribucijo. Poglejmo najprej trailer, potem pa prisluhnite intervjuju. Rekel si, da tukaj nimaš nobenega. Ja, imam, valjda imam. Imam brata, imam prijatelje. Nisem vedela. Mogoče si pozabila. Nesreča je bila. To ni nobena nesreča. Bomo zvrtali, kjer te je kresno po te tvoje tinteri. Jaz, policija bom poklicala. Rok je zgubil spomin. Hotel je pridati sem, ker je to edini dom, ko se ga spomen. Priznam, da spomen se tega. Če sem mu glav odprl človek. Komu? Kaj je naredil? Laj, to tle nije veze s tabo. Najbolj, da ti greš. Ama s tabo vezo? Prosim, povej mi, kaj se dogaja. Laj, brez veze, da se mešaš, razumeš? To ni s tvoje stvari. Ne raj se pober nazaj, odkjer sprašu. Ti jo zem to, pa spizi nazaj, kje odkot stiko? Koga boš ti se da ti, ko? Daj, povej mi, kaj je bilo s celim? Kaj je bilo s tabo, Roki? Se bo vrnil. Boš videl, da se bo vrnil. Kaj pa, če se ne bo? Mora se. Z mano je, kot rečeno, režiser filma Zbudi me, Marko Šantič. Marko, lepo pozdravljen. Pozdravljeni, hvala za povabilo. Torej, verjetno si prvi človek, ki je Jesenice dal na film po operaciji Cartier, ki je nastala tam nekje v začetku 90-ih. Odločil si se, da predstaviš situacijo, ki najprej pravzaprav izgleda, kot da je film v bistvu intimna drama, potem kasneje začnemo odkrivati postopoma, da gre pravzaprav tudi za tematiko ksenofobije. Glede na to, da zdaj na Obrežju in središču ob Dravi protestirajo proti nastanitvenim oziroma azilnim domovom, bi lahko rekli, da je situacija še kako aktualna, ampak a je to sploh neka tematika, ki je kdaj šla, da ne rečem, ven iz mode? Da postojo sam prej, da povem, da je res v bistvu to po operaciji, kar ti je film, ki pač enostavno portretira Jesenica, ampak predtem recimo je Goran Vojnović tudi posnel nekatere svoje scene za svoj film, nekot so bili ljudje, tudi znotraj Jesenica, sam se pač on je nek način naredil neko metafizično mesto, ne, tako da je vzel iz raznih lokacij sestavo svoj kraj, svoje mesto, tako da ja, na ta način smo, evo, po tolkih letih, ja, več kot 30 prišli spet mi na Jesenice. Kar se tiče v bistvu vprašanja, ja, v bistvu ta tematika je vedno prisotna in sam je pač nekako, imam občutek pospravljeno v predal in vedno pač, ko je nekom potrebna, se iz tega predala izvleče ven in se potem spet o njej govori, ne. Tako da, v bistvu, ta film tudi je nas motiviral, ko smo 2015. leta začeli pisati scenarij prav s tem prvim valom migrantov, ki so prihajali v Slovenijo oziroma šli skozi Slovenijo v Evropo. In v bistvu, kar nas je takrat zelo zintrigiralo, je ta strah, ki je dokaj hitro prišel v domove pač evropskih prebivalcev, ne samo slovenskih, ampak evropskih, ki so leta in leta živeli z enim multikulturalizmom, zdaj je kar nekrat prišel strah pred eno invazijo ene tuje kulture in v bistvu prav ta strah je bila nek izvorni impuls, ki smo mi pač enostavno začeli pisati ta tekst in skozi leta spremljati to tematiko, ki kot ste rekli, nikoli v bistvu se ni umaknila, pa ki se mi zdi, da se sam daje v predal, pa se daje ven. V bistvu ta problem je v bistvu cel čas prisoten. Je pa nekako malo zakamufliran v siceršno zgodbo o fantu, ki je, oziroma moškemu, ki je
ne vemo, kaj se mu zgodilo, izgubil je spomin, zbudil se je v bolnici in ničesar se pravzaprav ne spomni več. Tako da dobro ste res to nekako zakamuflirali noter. Je, zakaj pa ste izbrali ravno Jesenice recimo za dogajalno mesto, za to dramo? Veliko filmarjev v zadnje čase tudi zaradi finančnih rezov snema predvsem v Ljubljani, ker je lažje dobiti nastanitev, lažje je pripeljati opremo. Kako to, da ste se odločili za Jesenice? V bistvu, v sami zgodbi na začetku ni bilo mesta, oziroma nismo vedeli, katero mesto bo to. Jesenice so prišle šele v neki finalni fazi, ko smo rabili umestiti v realno lokacijo in ko smo začeli iskati te lokacije. In v bistvu, meni so bile Jesenice razen tega ozadja, multikulturalnega, ki ga Jesenice imajo in ga živijo, so mi bile izredno všeč kot mesto, pravzaprav ta njihov post nekak socialistični, post delavski štih, ne? Ker tudi sam sem odraščal na reki, ki je tudi postindustrijsko mesto in so te vizure in te vedute bile nekak zelo všeč. Druga stvar se mi zelo tudi te hribi, ki obkrožujo samo mesto, da bi lahko na nek metaforičen način še dodali neki naši celotni zgodbi. Ne? Tako da v bistvu smo se to na tak način s temi motivi odločili, da še pol enostavno umestimo tam in da še dodelamo na samo mesto našo zgodbo. Ne? Si mogoče izkušnje iz reke nekako tudi preslikal na Jesenice. Zdi se, da ravno zaradi tega, ker gre za neko nekoč industrijsko mesto, da so ljudje mogoče se tam malo zataknili, ni perspektive, ne vidi se dobre prihodnosti in tisto, s čemer se potem preveč ubadajo, je, kako izgleda in kaj dela sosed. Da, reka je ima eno svojo drugačno tu zgodbo. Pravzaprav ta zgodba je tudi tako, da je tam dosti bolj vedno, ko grem na reko, pač enostavno v nekaj trenutku sem opazil, da je enostavno na ulici manj ljudi. In pol, ko sem se pogovarjal s kolegi, prijatelji, sem pač zvedel, da je to dejansko, vsako leto je vse manj in manj ljudi. Ljudje grejo stran, ker enostavno ni neke perspektive v samem mestu. Ampak tudi to se mi zdi kot nek, bolj kot nek političen problem, ne? Ker tudi reka je imela tudi malo specifično obdobje zgodovino v novejši hrvaški zgodovini, ker pač enostavno je vedno bila, pač tam enostavno ni nikoli zmagal HDZ, vedno je bil SDP in pol, na ta način so vedno nekak ta državna politika je v teh 90-ih na nek način marginalizirala reko in tudi njeno industrijo in tudi njeno luko, ki je bila neka gonilna sila mesta, so enostavno pač niso podpirali ta nadaljni razvoj in je v bistvu nekak s časom je pač ta enostavno dobesedno postala nekakšno postindustrijsko mesto. Ne. Zdaj je seveda več ulaganje in zdaj je drugačna slika, ampak ja, ona ima eno drugačno, v bistvu se mi zdi, zgodbo. Ne. Je pa ta multikulturalizem, ki je vedno bil prisoten na reki in to mi je bilo res strašno všeč tudi. Jaz sam nisem pač iz reke, pa moji su iz Dalmacije, smo prišli na reko in sem tam odraščal, tako da se tudi pač nisem nikoli čuto domačega tam, ampak da sem od nekje drugje in tudi veliko mojih prijateljev, sošolcev je tudi bilo od nekje drugje, tako da reka je imela ta nek dober multikulturalizem, ki ga je gojila skozi vsa ta leta, ki se mi tudi zdi za Jesenice. Ne? Si mogoče potem ksenofobijo doživljali tudi na lastni koži? Kar se tiče reke, mislite, ali? Kar se tiče prihoda v Ljubljano, se pravi, je mogoče kak biografski element tudi v tej zgodbi? Pa v bistvu nisem, ker enostavno pač sem na nek način, ne vem, jaz sem studiral film in bil sem cel čas v nekem mehurčku, ne, kar se tiče tega. Ne. V bistvu vsi se mi zdi kolegi, ki študirajo film, ki so na ali igro ali gledališko režijo, smo nekako, vsi smo na nek način zaljubljeni v ta študij in ne vidimo nič drugega, samo to. In sem v bistvu cel čas bil pač v nekem takem mehurčku te filmske umetnosti. Ne. Jaz pač se mi zdi, ker sem že veliko let, od takrat, ko sem pač opisal študij,
2002, torej zdaj bi bilo že nekje kmalo 22 let, živim v Ljubljani in v bistvu s tem časom se mi je zdelo v nekem trenutku, da enostavno vidim zdaj ene druge stvari, ki jih prej nisem videl, ker sem dosti bolj idealiziral. Idealiziral sem življenje tukaj v Sloveniji in Ljubljani. In v bistvu, čeprav nisem to doživel na lastni koži, se mi zdi, da hotel sem pač ujeti nek duh časa in podati skozi filmski jezik neko svoje razmišljanje in neko svoj premislek ali kritiko pač tega obdobja, ki ga živimo in ki ga edino film lahko na nek pravi način, nek globinski način in trodimenzionalni predstavi publiki. Ne? In se mi zdelo, da pač skozi te podobe in skozi like in temo, katero sem zbral in katero sva z Goranom pač razvijali in tudi Saro Hribar, da pač na ta način jaz dajem neka svoja osebna mnenja in osebna stališča v dani temi. Ne? In to je to, kar je pač zelo osebno in ta moj premislek, ne? Ki sem ga podal v ta film. Ne? Kaj pa čisto tehnično, v filmu vidimo sneg, to je lahko zelo neprijetno za filmarje, sploh če enkrat je, enkrat ga niste imeli, kakšne težave s tem? Pa v bistvu, ko smo prvi dan prišli na snemanje, na Jesenicah je bilo minus 15 stopinj in smo mislili, ali bo tako zdaj res vsak dan. Ampak polje vsak dan bilo boljše, sneg je padel in nam je bilo zelo všeč tudi kako ta sneg je pač vizualno komponiran v samo mesto. Pol pa imeli smo težavo, ja, ker se sneg enostavno stopil, ne, dokler smo mi vse posneli na Jesenicah in potem, ker se stopil, smo pol mogli še v parih kadrih ga še digitalno na novo narisati, ne, tako da imamo par kadrov, da smo ga pač ja, spet na novo rekonstruirali. Kaj pa sicer, kar se tiče tvojega dela z igralci, slišim, da jim pustiš precej veliko improvizacije na scenarij. Zakaj? Pa v bistvu to so vaje, to ne obstaja na snemanju. Na snemanju sploh ni take improvizacije. To so vaje, ker se mi zdi, da tekst in igralc, da sta pač dva različna elementa in da se nekako morata priti skupi. In se mi zdi, da vsak igralec ali vsak človek nosi nekaj drugačega znotraj sebe in ta transformacija, zaradi te transformacije mi je pol zelo pomembno, da potem igralci sprejmejo ta tekst kot svoj in enostavno bojo sprejeli to na ta način, da vključijo tudi neke svoje elemente, nek svoj razmislek, nek svoj stav znotraj teksta in znotraj tega dialoga, znotraj sekvence in to se mi zdi precej pač vredno in zato pač spoh pri tem projektu mi je bilo neprecenljivo, da pol vsako situacijo probamo še improvizirati, razmisliti in da tudi slišim mnenje igralcev, ker v bistvu igralci so pač zelo, zelo inteligentni in vejo ene določene stvari, tudi vidijo, ki mi scenaristi ali režiseri ne vidimo in zato me tudi zanima ta njihov pogled, njihov vogal, njihov rakurs, da pol na nekak način skupno nadgradimo celo stvar. Zato se mi to zdi zelo vredno v tem obdobju priprav vaj, ne, na vlogo. Ja, vedno več se menda vadi pred filmi, tega menda režiseri stare šole niso tako počeli. Se ti zdi to sodelovanje pred priprave ključno za narediti dober film? To, da je film dober, so zagotovo potrdili tudi žiranti na Festivalu slovenskega filma, dobili ste kar nekaj nagrad. Pa da, zdaj ne vem točno, kako je bilo. Jaz verjamem, da je prej, da so tu določeni režiserji tudi vadili, zdaj težko mi je sprej, da noben ni zdaj vado, ampak ja, zdaj enostavno, pravim, skozi te vaje nekako pridemo, nadgradimo celo stvar in se mi zdi res pomembno in tudi pač se mi zdi pomembno, da so igralci razmišljajoči, da niso sam kot figure, mogoče tudi prej bilo dosti tega nekega mehaničnega dela, ko je pač režiser ustrajal pri kakih svojih odločitvah, ki tudi igralcu niso bila razumljiva in potem se to v bistvu reflektira na igri, se vidi, da pač igralci niso toliko sproščeni. Bilo je tudi eno grozno obdobje v filmski zgodovini, ko so pač lektori tudi na nek način terorizirali igralce, da morajo na tak in tak način povedati stavke, ki je tudi
tudi ni pomagalo, bila je tudi lesena igra. Ne? In zato pač eto mislim, da igralci pač morajo na nek način tudi skozi te svoje male improvizacije dodelati in na ta način bolj sprejmejo vlogo in pravi, to je meni osebno zelo, zelo vredno. Ne? Koliko pa si se počutil vreden naši državi, Ministrstvu za kulturo, Slovenskemu filmskemu centru v času, ko ste začeli dejansko snemati film, bili ste namreč eni od prvih, ki vam je zagodlo zamrznitev, finančnih sredstev v času korone, ker ravno leta 2020 ste snemali? Da, morali bi začeti leta 2020, ampak smo pol januarja 2021 snemali. Ja, to je bilo obdobje, mislim, jasno razumeli smo, da je epidemija in da so izredne razmere, ampak ko smo gledali, kako druge panoge enostavno funkcionirajo, ker morajo funkcionirati, ker se denar na nek način mora obračati, delovna mesta se morajo ohraniti, nam je bilo nejasno, zakaj pa naša panoga audiovizualna stoji, zakaj ni denarja, da poženemo, ker v bistvu to več niti ni, to je v bistvu čista teorija, za vsak uložen evro v film se vrne evro in še 80 centov. Tudi tle veliko ljudi, ki prehranijo svoje družine, panoga je široka in tudi te ljudje rabijo neko delo in mi smo enostavno se vsak teden spraševali, čakali smo te seje, a bojo odobrili financiranje, da lahko gremo v snemanje ali ne, in to je trajalo pol nekaj mesecev. Tako da smo za nekaj mesecev pač prolongirali samo snemanje filma, tudi vmes smo pač mogli vsak je delo še neke manjše stvari, da lahko enostavno pride do nekega zaslužega, ker večina pač ljudi v filmski industriji slovenski so enostavno samo zaposleni. Ne? In ja, tako da je bilo eno obdobje negotovosti, ampak se mi zdi, da pol na nek način filmari vedno vsako slabo obdobje tudi probajo na nek način obrniti na neko prid, tako da to neko obdobje negotovosti je bilo tudi neko obdobje, ki smo si pol nekako začeli medsebojno bolj zaupati in verjeti v nek projekt in se ga veseliti in na nek bolj poglobljen način razmišljati. Ne? Tako da ja, čeprav ja, ni bilo prijetno. Ne? Bi rekel, da je danes, 4 leta kasneje, filmska scena v boljšem stanju? Pa žal ni, to je kot nek timeline, ki se v bistvu ne spreminja. Film je pač še vedno finančno podhranjen. Zdaj, zadnja leta pač dogaja se to, da enostavno v slovenskem filmu dela več generacij. Prej delala moči samo ena generacija, ki je bila v tem obdobju dovolj močna. Zdaj enostavno delajo več generacij filmskih avtorjev, ki pač kaže na to, da slovenski film ima vse več talenta. Ne? In ker je enostavno tudi vizualna umetnost je nekako, recimo, najbolj zastopana umetnost 21. stoletja. Na nek način ostavno nerazumljivo, zakaj je tak odnos do slovenskega filma. To pač, kar slovenski film dobiva, 9 milijonov, zdaj s to novo vlado, letno je še vedno premalo. Bi pač mogel dobivati petkrat več, da se ta projekcija oziroma da se vse te segmenti filmske industrije, da niso podhranjeni in da enostavno nekako normalno funkcionira. Ker pravim, mislim, gre za veliko ljudi, tudi veliko družin in je v bistvu en podatek iz tega nacionalnega AV razvoja te raziskave do leta 2030 enostavno smo prišli do številke, da je povprečen slovenski film je za 50% manj financiran v bistvu, kot povprečen evropski film. Ne? Tako da v bistvu smo v nekem pač še vedno pravim, neki časovnici, ki se sploh ne premika, ki je ista in enostavno to ni izgubljen denar, ker res na vsak evro, to je tudi gospodarska priložnost slovenski film, vsak evro pač dobi se evro in 80. Nazaj. Tako da v bistvu vlaganje v slovenski film je spodbujanje gospodarstva, še turizma, ne samo kulture.
pa je trenutno vsaj začasna rešitev oziroma izgleda, da bo tudi v bodoče pač sodelovanje z produkcijami iz drugih držav, torej koprodukcije. To je neka rešilna bilka in to seveda se že neki časa dogaja. Vsak pač po nekih svojih individualnih lastnostih, zmožnostih je bolj uspešen v tem, glede na kako scenarija, projekta, avtorja, producenta, absolutno. Ampak tudi tle, kar je zelo zanimivo, mislim, ne vem sploh, je to zanimivo, ampak ker tudi dogajajo se projekti, ki recimo slovenski vložak pol vse te koprodukcijski vložki ga prekosa in tudi se recimo dogaja, da so za 60% večji kot slovenski vložak, pa govorimo o slovenskem filmu recimo, ne. Tako da tudi to na nek način enostavno rešuje, ja. Rešuje slovenski film, v bistvu še tuji fondi, predvsem regionalni, ampak kot seveda tudi kakšne kolegice, kolegi so se tudi pač prodrli tudi na druge trge, ne, druge koprodukcije. Sam spet tukaj gre za neko pravilo reciprociteta, ne, in zdaj, če nas Norveška podpre ali Italija ali Francija, potem tudi oni na nek način zaradi tega reciprocitete zahtevajo, da bi se tudi podprl, da bi tudi slovenski filmski center podprl neke njihove projekte, ne. Ampak ta cel budžet, ki obstaja za koprodukcije, pri nas sploh ni reciprociteten, ni primerljiv s temi njihovimi fondi, njihovimi zneski. Tako da ja, dosti krat tudi tuji fondi rešujejo enostavno slovenski film. Ja. Kako ste se glede proračuna znašli pri filmu Zbudi me? Pa v bistvu tudi imeli smo, mislim, da ja, da enih 40% da je bilo slovenskega vložka, potem enih 60% tujega. Imeli smo hrvaške koproducente, srbske koproducente, Euroimage, Medio, pa še neki malega iz Francije. Ne. Tako da smo na ta način zaokrožili cel budžet in da smo pač imeli ene normalne pogoje za snemanje filma. Ne. Ker drugače bi imeli veliko manj snemalnih dni, bi morali delati pač dosti veliko nekih kompromisov, ne, ki po mojem bi tudi rezultirali slabšim filmom. Ali to pomeni tudi, da bo po teh državah film potoval? Ja, po Hrvaški, v bistvu Srbije že bil, v bistvu bo bolj bila festivalska distribucija na Hrvaškem, pa bo prav redna art kino distribucija tudi konc aprila, 22. aprila v Zagrebu bo v kinoteki in bo tudi tam začel eno distribucijo redno, po slovenski distribuciji. Torej, po Sloveniji bo zdaj tudi distribucija, ker zdaj bo film predvajan v sklopu festivala frankofonskega filma v Kinodvoru. Sicer smo ga pa videli že pol leta nazaj na festivalu slovenskega filma. Zakaj ste si vzeli pol leta med festivalsko projekcijo in premiero? Po v bistvu to ni samo vprašanje za me, tudi bi bilo za distributerje. V bistvu nimam pravega odgovora, če sem iskren. V bistvu, kakor jaz razumem, ta cel sistem je takrat bilo veliko terminov zasedenih in tudi je zelo pomembno, v kakšen termin pol film pride, da ni neke druge konkurence, take hude, ne, kot recimo, da so pač nekak podobni filmi slovenski ali tuji, ne, in pol, v bistvu, zaradi tega smo na nek način pol čakali to obdobje, konc marca, da se pač vse te filmi, ki so bili po FSF-ju in po LIF-u nekako zvrstijo in pol, da nekako mi pridemo na vrsto, da tudi imamo neko vidljivost, ne, da nas pač tudi gledalci v tej množici filmov nekako lažje mogoče uočijo in pol prej pridejo v kinodvorano. Tako da, to bi bila neka moja razlaga, ne. Kje ga bomo torej lahko videli po Sloveniji? Pa v bistvu Art kino mreža, ne. Zdaj štartamo v Kinodvoru 26. marec, potem smo na Jesenicah 30. marec, to so še vedno dve predpremjeri in pol 4. aprila štarta redna kinodistribucija v Art kino mreži Slovenije, bo tudi viden v Cineplexu tudi. Ne vem, če se reče, zlomi si nogo tudi za filmarje, ampak vsekakor srečno s filmom in hvala za pogovor.
Da, ne vem, jaz tudi nisem slišal, mislim, da se ne reče, ampak hvala, hvala za lepe želje. Želje to upamo danas, enostavno se mi zdi, da se moramo briti za vsakega gledalca in da bi lahko mi pač filmski avtori lahko stali pred kinom in osebno se zahvaljevali vsakemu, ki je prišel pogledati film, tako da še enkrat hvala. Hvala vsem, ki bo prišli pogledati film in mislim, da jim ne bo žal. Kot ste slišali, sama sem ga že in ga priporočam. Več o filmu seveda povemo tudi še v filmski oddaji in akcija prav kmalu, lahko pa si ga greste, kot ste slišali, prav kmalu tudi sami ogledati v kinematografe. Lepo se imejte, danes pa bila z vami režiser filma Zbudi me Marko Šantič in Pija. Lep pozdrav.